Sedaj imamo nove zaplete. Ministrica, ki vehementno trdi, da bo delala zakonito, ustavno, da se zakoni ne smejo kršiti, kar seveda absolutno podpiram, ravna v svojih dejanjih popolnoma nasprotno. Zadnji primer je ta, da ne da zahtevana dokumentacija preiskovalni skupini v parlamentu, vsi vemo, kakšne pristojnosti ima, pred to komisijo se ne sme lagati. Posledice laganja so iste, kot če lažeš pred sodiščem, se pravi, si kazensko odgovoren. In izgovarjanje, da bodo ljudje šokanirani, je skrajno sprenevedanje. Ministrica krši zakon, ne da dokumentov, ki morajo biti na razpolago. In če se ostavimo samo pri enem detalju, delo v zvezi z odločbami, ki so bile izdane pred nastopom mandata vlade v letu 2004, vse naloge so opravljali javni uslužbenci, porabljen je bil proračunski denar in dodatno so bili plačani 35 milijonov dolarjev takratnih. In ne vidim nobenega razloga, da se ne ve, kdo in zakaj je dobil ta denar. In da seveda ti ljudje razložijo, kako so to delo upravljali. In jedro problema je ravno v tem, a so preverjali to, kar bi morali, ali so zgolj pisali odločbe na takšen način, kot ni primerno in skoraj da nezakonito. In seveda to je tisto področje, česar se bojijo v ministrstvu, da bo prišlo ven. Samo naraščanje števila izbrisanih je skrajno neresno. Številke, s katerimi je operirala naša vlada, so bile izključno številke, ki so bile preštete strani uradnikov v času Kohinčeve vlade in sedaj se naj dogovorijo v naši ljubi vladi, ali je minister Kohinc, član SD-ja, zavajal slovensko in svetovno javnost in kršil pravice približno 10 000 ljudem, ki jih je premalo preštel, ali je ministrica Kresalova, članica in predsednica LDS-a, tista, ki povečuje število in seveda spet neopravičena. Naša vlada in SDS ni naredila ničesar v zvezi s tem, ničesar narobe in to je tudi jedro problema te preiskovalne komisije glede števila, ker krivde ne morejo v nobenem primeru prenesti na nas, na mene ali na stranko SDS ali predsednika vlade takratnega obdobja gospoda Janša. Krivda je na njih in v bistvu z mojega stališča vseeno, kdo je kriv, nekdo je naredil napako in za to napako mora odgovarjati. In seveda, če si v takšni poziciji, je izredno težko zadeve peljati dalje in se izvlečiti iz njih. Praktično so v mrtvem kotu in zato bodo poskušali na vse načine ovirati delo te preiskovalne komisije, ter seveda potem onemogoči, da bi ta komisija lahko tudi normalno zaključila z svojim delom. Glede vprašanja izbrisanih, seveda bi rekel samo, če samo še dva stavka, vse, kar se dogaja od takrat, ko so začele se ponovno izdajati odločbe, se je na žalost potrdilo, kar je naša stran potrdila, to je, da bodo se začele tožbe, da bodo odškodnine. In seveda to, kar je ves čas vlada zamolčala in na kar so uradniki ministrstva za notranje zadeve posebej opozorili ministrico, osebe, ki bodo vse to si uredile, bodo pridobile tudi pravice odkupa stanovanja po Jazbinškovem zakonu. In skrajno, skrajno težko bo razložiti slovenskim državljanom, da nekdo, ki je dobil stanovanje v kasnejših obdobjih, ker so nekatera stanovanja, ki so bila v lasti vojske, v lasti ministrstva za upravo, nekatera so bila celo prodana, da bo se nekdo pojavil in zahteval to stanovanje nazaj in odkup po takšnih pogojih, kot si jih nihče od naših državljanov sedaj ne more niti zamisliti, da bi lahko kupil najem stanovanje za 10-15 tisoč bivših mark, ne, to je 5-6 tisoč evrov. Ne. In to so posledice, s katerimi se bomo soočali. Jaz nisem pripravljen kot državljan Slovenije plačevati takšne cene, zato da bo ena stranka, v tem primeru LDS, si zagotovila stabilno volilno bazo 4-5% in ne nehne sedeže v parlamentu. To je nesprejemljivo in mislim, da ne bomo morali zelo odločno kot državljani nastopiti proti temu in zahtevati revizije vseh teh postopkov in odpraviti samo tiste nepravilnosti, ki so se morebiti izgubile. Vsi ostali ljudje si pa bi morali urediti status takrat, ko so si ga lahko.